kar pusti ženski, da začne pogovor. A jaz se pravi, je bilo obratno? Ja, sem ga kar malo napadla. Wow. In z nami je tokrat Suzana Lara Kraus. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, v redu? Ja, v redu. A ste nam kaj prinesli? Ptujski luk. Ptujski luk. Ptujski luk. To je pa luk. Slavne kisle kumarice. To je pa žofjek. Kaj pa je SLK number one. V 8. razredu ste se ukvarjali s književnostjo in izdali zbirko svojih pesmi. Streljali ste tudi zračno puško. A ste kdaj plonkali? Ne, so pa drugi plonkali od mene. To je tista, vedno smo jo imeli eno v razredu, tako je. Ja, ja. Ste že bili kdaj uklenjeni? A od uradne osebe ali? Ja. Ja. Ja, no. Ja. Na. Dobro veš, da sem. Ah. Kraljica noči. Prava bomba si. Mislim, mene noben ne pozna Juha Dežolak, mislim, Juha Dežolak je pa junak. Wow, vidiš? Jaz bi kar da zmagal. Ni premagala Borisa Popoviča, 54 tapkov, se je pa izenačila z Majo Makovej z Brenčič in z Romano Tomc, 46 tapkov. Koliko časa pa po vajno traja idealen spolni odnos? Točno toliko časa, da sta oba zadovoljna. Jaz mislim, da ne moreš v minutah govoriti, ne? Da mora biti malo pred igre, to crklanje. Nas zanima, kaj je najbolj romantična stvar, ki ste jo do sedaj naredili. Moža sem povabila, da gre z mano za hišo sedeti in gledati polno luno in je bil čisto v šoku. Zvar, kaj spati? Leseno špico sem najdel na sprehodu in sem jo poimenoval talisman ljubezni. In pač ona še zdaj to nosi kot obesek in nama veliko pomeni ta lesena reč. Jo, kako sladko. Ja. No, ja, mloh nehata malo, nekaj čutim, da ni... Okay. O, Winston! Spominčki... Ljudje, ona je broke, da želak ti još mogo kolesarit za njo drug let. Ja, spominčki z poroke ameriške. A je še kaj? Ja, evo. Par centkov, lej. Tko? Drug let boš kolesaru, ja. Pa, nalepke imam tudi. A, ne, ne, ne. Mogoče to košaro, kar zavljate nazaj. Denis Audit Show predstavlja audicija za predsednika Slovenije. Več pa lahko slišite na radio1.si.